Ivan, ja Ivan, kaj te muči? A spet nisi dobil kave? A da ni to? No, saj se mi je zdelo, da v nebesih pomankanje kave ne more biti problem. Kako praviš? Ja, spet tista tvoja nesrečna dolina Šentflorjanska. Ja, vidiš, pri tem ti pa niti živi bog ne more pomagati. Mama don't allow no alto playing in here. Mama don't allow no alto playing in here. Benny don't care what mama don't allow, blow his alto anyhow. Mama don't allow no alto playing in here. Medtem pa smo v dolini praznovali dan državnosti. V državnem zboru je potekala slavnostna seja. Slavnostni govornik, predsednik državnega zbora Janko Veber, je na ogled postavil svoje izjemno zgodovinsko znanje. Poudaril je, da je država sicer pojav moderne dobe, vendar... Pa najrazličnejše oblike politične organiziranosti obstajajo že več tisoč let. Plemenske zveze, klani, primitivne lovske skupnosti ter prve predhodnice države dokazujejo človekovo pradavno potrebo in željo po povezovanju, varnosti, organiziranju in izvajanju oblasti. Ja, plemenske zveze, klani ter zlasti primitivne lovske skupnosti. Ki kažejo potrebo po varnosti, organiziranju in po izvajanju oblasti. Ja, zlasti po izvajanju oblasti. Nadaljevanje govora pa je Veber posvetil rojstvu slovenske države. Spoštovani, zlasti v času okoli dneva državnosti je pogosto moč slišati, da je bila slovenska država naš tisočletni sen. Vendar se po mnenju govorca zelo dolgo nismo zbudili. Zelo jasne in nedvoumne ideje o združeni Sloveniji so se pojavile že sredi 20. stoletja. Sredi 20. stoletja? Torej tam okoli leta 1950 ali morda 1945, no, še raje leta 1941, ki velja nasploh in sicer za začetek našega štetja. O tem, da je program Zedinjene Slovenije nastal že leta 1848, se potem takem ne spodobi govoriti. Še manj pa seveda o tem, da je ta program oblikoval celovški stolni kaplan in narodni buditelj Matija Majar Zrinski. Že sam naziv stolni kaplan zveni čisto preveč farško, da bi ga smeli omenjati v povezavi s tako posvečeno zadevo, kot je država. Mimo grede, nadležni klerikalizem že tako ali tako ubija zdrav razum slovenskega naroda. Nadlegovanje je šlo že tako daleč, da je bil vodja poslanske skupine Pozitivne Slovenije Jani Möderndorfer prisiljen od ministra za kmetijstvo in okolje Dejana Židana zahtevati omejitev glasnosti zvonenja cerkvenih zvonov. Prav zaradi njih se mu namreč pogosto preprosto utrga. S cerkvenim zvonenjem se Möderndorfer ukvarja že od leta 1989. Že takrat je bilo zvonenje odločno preglasno, je povedal oni dan in dodal. Ko smo pred nekaj leti sprejeli zakonodajo, češ da gre pri zvonenju za glasbo, pa mi je počil film. Toliko, da boste vedeli, zakaj hodi Möderndorfer naokrog s počenim filmom. Mama don't allow no trumpet playing in here. Mama don't allow no trumpet playing in here. Bobby don't care what mama don't allow, blow his trumpet anyhow. Mama don't allow no trumpet playing in here. A vrnimo se k slavnostni seji ob dnevu državnosti. Medtem, ko Möderndorferjeva bitka za utišanje zvonov še traja, je bil prvi eksorcist državnega zbora Janko Veber bolj uspešen.
Z odločno držo mu je uspelo preprečiti podlo namero dirigenta Ambroža Čopija, da bi pevski zbor konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana na slavnostni seji državnega zbora poleg Zdravice zapel tudi Oče naš hlapca Jerneja. Weber je sicer predlagal, da bi pevci namesto Oče naša zapeli kako primernejšo pesem, vendar trmasti dirigent ni hotel popustiti. Webrov predlog je označil za nič manj kot cenzuro. Če skladbo oziroma tekst, ki ga tudi predlagaš in misliš in stojiš za tem, da je pravilen in jaz ne vidim ovir, zakaj ne bi bil pravilen, ne, da ti nekdo reče, da ga ne smeš, potem je to cenzura. Ne. Čopi se seveda samo izgovarja. Gotovo noče priznati, da pevci konzervatorija za glasbo in balet pač niso sposobni zapeti kakšne močne pesmi iz železnega repertoarja. Denimo, najuriš ali pa hej mašinca zagodi. Skratka, kake naši državi primirne. Mama don't allow no xylophone playing in here. Mama don't allow no xylophone playing in here. Red don't care what mama don't allow, play his xylophone anyhow. Mama don't allow no xylophone playing in here. Ja, Ivan, kaj se pa čudiš? Saj si vendar ti sam napisal tisto o pohujšanju.